Dobro jutro, ura je 8. Danes bom pa govoril o aktivizmu. Torej, ko človek začne pot na tem svetu, ko je najprej majhen otrok, živi v varnem zavetju staršev večinoma, in potem počasi spoznava svojo okolico, samega sebe, svojo vlogo v tem svetu. In prva leta otroštva, morda tam nekje do osnovne šole, srednje šole, posameznik doživlja življenje precej idilično. Potem, ko pa samostojno stopi v svet, ko začne iskati službo mogoče, takrat pa mogoče nekdo že začne spoznavati, da ta svet ni tako idiličen, ni tako idealen, perfekten, kot si je človek zamislil. In potem morda celo začne raziskovati v globine, v ozadje delovanja tega sveta. In potem lahko ugotovi, da imajo določeni posamezniki, elite, skupnosti, korporacije določene načrte, z katerimi samega sebe okoriščajo, in seveda na račun trpljenja in ekonomskega suženjstva drugih ljudi. Ko nekdo potem spozna te tako imenovane teorije zarote, ki so tudi mnoge resnične, niso samo teorije, ampak so praktične zarote, potem ta posameznik lahko začne ali obupavati nad stanjem, ker je pač svet zelo velik in se zdijo te sistemi, te načrti tako kompleksni, nepremagljivi, nesprejemljivi. Ali pa posameznik zapade v jezo, v sovraštvo in potem začne na agresiven, čustven način izsiljevati z aktivizmom, kot so razne akcije, diverzantske, vandalizem, pisanje grafitov, tresanje letakov, lepljenje nalepk, razni poulični protesti, vstaje, gladovne stavke, kakorkoli že. Mogoče tudi kakšne grožnje osebam, politikom, celo mogoče poizkuse atentatov, in podobno. V vseh teh primerih je zadeva taka, da se je potrebno zavedati, da smo vsi odgovorni za trenutno stanje na svetu. Da vsak od nas, vsak posameznik je enakovredno odgovoren za vse, kar obstaja, in da se lahko stvari na tem svetu spremenijo samo z sprejemanjem odgovornosti, opolnomočenjem, sodelovanjem in izjemno veliko potrpežljivostjo. Kajti globalni sistem, tak kot je, se je zgradil skozi zelo dolgo časa z sodelovanjem velikega števila ljudi, ki je kovalo načrte in jih potem dolga leta, desetletja, stoletja potrpežljivo izvajalo. In če hočemo te stvari spremeniti, moramo nekako delovati po enakem zgledu. Torej, tista oseba, ki zapade v ali depresijo, v obup ali pa v jezo, v sovraštvo in nasilje, ali pa v beg, v droge, alkohol,
taka oseba samo sabotira samega sebe. In potem seveda izgubiš moč, da bi karkoli spremenil, in učinek je nikakršen. Zato je pomembno, da posameznik najprej prevzame osebno odgovornost za vse, kar obstaja trenutno na tem svetu, da sprejme stvari take, kot so, in da se notranje čustveno stabilizira. Kajti energije čustev, ali so to negativne ali pozitivne, samo posameznika oslabijo, mu vzamejo življenjsko silo in potem ne more narediti nič več. Predlagam vsakemu torej, ki želi resnično spremeniti, izboljšati razmere na tem svetu, da naprej se pridruži naši skupini in naredi naprej tečaj Destiny I Process Light, za katerimi pridobi veščine osnovne notranje čustvene stabilizacije. Nato pa v skladu z principom v sodelovanju je moč, začne podpirati in razširjati naše miroljubne politične načrte, kot so zdaj v tem času predvsem Living Income Guarantee, za katerimi se bodo zmogli že v relativno kratkem času narediti družbene spremembe za izboljšanje razmer na svetu. In več, ko nas bo, bolj, ko bomo sodelovali, hitreje se bodo lahko te spremembe še bolj poglabljale, krepile. In to je najboljša pot za doseganje izboljšanja razmer na tem planetu. Tako da vabljeni, da čim bolj upoštevate te nasvete in se priključite skupini, ki z popolno odgovornostjo, lastno odgovornostjo in lastnim zgledom izboljšuje stvari na svetu. Hvala za pozornost in nasvidenje.